Spoštovane gledalke in gledalce, lepo pozdravljeni znova v naši družbi. Predvsem pa danes pozdravljamo občane sosednje občine Sveti Tomaž, ki se seveda tudi pripravljajo na prihajajoče volitve, ampak veliko dela ne bodo imeli, saj imajo za župana samo enega kandidata, pravzaprav dolgoletnega župana občine Sveti Tomaž Mirka Cvetka. Verjamem, da kljub temu, da je to njegov peti mandat oziroma vstop v peto obdobje županovanja v občini Sveti Tomaž, mu načrtov pa tudi novega zagona tako kot zmeraj ne zmanjka. Razen tega pa bo Mirko Cvetko kmalu postal magister. Še to mu je uspelo poleg vseh tekočih obveznosti in vsega, kar mora narediti en župan. Gospod Mirko, lepo pozdravljeni v naši družbi. Lep pozdrav vam tukaj v studiu in pa seveda vsem vašim gledalkam in gledalcem. Iskrene čestitke torej za ponovno kandidaturo, to je prvo, drugo pa nekako darilo za novi mandat vam bo tudi magisterij, ki vam bo podeljen 15. Ta mesec. Kot mi je moja mentorica pri pripravi magistrske dejala, kdaj pa poskušajva narediti tako, da bo pred vašim novim mandatom slavnostna podelitev. In nisem verjel, da se bo to zgodilo, danes pa res z veseljem lahko ugotavljam, da se bo to res zgodilo. Saj grem 15. v Kranj, kjer bom sprejel to lepo odlikovanje, ki mi veliko pomeni. Pravzaprav gre za naziv strokovne usposobljenosti. Kakšna pa je bila vaša, kakšno temo ste izbrali za magistersko nalogo? Glede na to, da gre za fakulteto, v kateri sem študiral smer javne uprave, sem se odločil za tematiko lokalne samouprave. Nekoliko pobližje v dodiplomskem študiju sem opisal delo v občini Sveti Tomaž, predvsem pa seveda upravne postopke, ki temu pritičajo. Potem v nadaljevanju pri magistrski nalogi pa sem se nekako bolj široko razpisal glede lokalne samouprave v Sloveniji in naredil neke vrste primerjavo z tistimi manjšimi občinami, ki smo dostikrat na tnalu slovenske javnosti, vemo kakšnem, in poskušal dokazati, da pa vendarle male občine v Sloveniji so presežek, ki veliko pomenijo, ki so doprinesle k bistveno boljšemu razvoju celotne regije, kot če nas kot malih občin ne bi bilo. In mislim, da je ta naloga en dober pokazatelj, predvsem pa eno tako delo, ki je za svojo vsebino nakazala, da je mala občina vendarle še kako upravičena in pa, kar je zelo pomembno, tudi prihodnost vseh nas tukaj v Sloveniji. No in kar je tukaj še posebej všečno je to, da torej iz prakse ste pisali magistrsko nalogo. To je tisto verjetno, kar bi dejansko bilo treba, kajti za vami je 20 let dobrih izkušenj. Res je. Pravzaprav sem vpet v to našo lokalno dogajanje vse tam od leta 1995 in lahko rečem, da sem si v tem času pridobil marsikatero izkušnjo, ki je ne moreš dobiti v nobeni šoli, nikjer drugje, in to izkušnjo, ki sem jo nekako nadgrajeval v vseh teh letih, sem poskušal izliti v tem svojem delu, ki je na svojih dobrih 100 straneh obrodil svoj sad in ga bom deležen v teh naslednjih dneh. Iskrene čestitke, torej še enkrat, torej ste na pragu novega mandata, ljudje vas poznajo, izkušenj imate ogromno. Bi lahko morda na nek način primerjali, recimo, da sedaj to imenujeva kraj, Sveti Tomaž, z časom izpred 16 let, ko ste nastopili župansko funkcijo. Je sploh možna primerjava, recimo, kar se tiče razvoja kraja? Kar se tiče takratnih časov, seveda bili smo bistveno bolj revni, kar se tiče same komunalne infrastrukture. Spomnim se tistih let, preden smo postali občina Sveti Tomaž, med ljudmi je vladala neko pesimistično razpoloženje, glejte se nič ne da, usvojeni smo na neko ležernost, na neki počasen razvoj, Ormož nam ni mogel dati tistega, kar smo si v našem kraju zelo želeli.
In nekako sem slutil, predvsem pa bil zelo dobro prepričan, glede na izkušnje sosednjih nam primerljivih, takrat že ustanovljenih novih malih občin, da pa temu ne morem pritrditi in da je potrebno narediti nek dodaten korak, da bomo ta pesimistični odnos do prihodnosti med ljudmi spremenili. Ni bilo lahko, bili so težki trenutki, bilo je težko prepričati prepričane, to je vedno težko, ampak z argumenti, predvsem pa z pomočjo sosednjih županov in pa ljudi, ki so bili tako ali drugače vpeti v lokalno samoupravo in so se udeleževali naših srečanj skupaj z našimi občani ob različnih dogodkih, smo vendarle naredili tisto, kar je pomembno, se pravi prepričali smo občane, da je pametno iti na svojo pot in tako je tudi rezultat, ki smo ga imeli na referendumu o osamosvojitvi svoje občine, pokazal pravzaprav to, da verjamemo v to zgodbo in da želimo iti na svojo pot, tako kot smo tudi tista peščica, ki smo se v začetku začeli zavzemati za to, tudi želeli. In danes sem zelo hvaležen, da so takrat naši občani sprevideli, da so spoznali, da smo na tem delu Slovenije vendarle ljudje, ki si zaslužimo živeti boljše, kvalitetneje in jaz mislim, da smo v teh 16 letih to dokazali. Vsekakor razvoj se vidi na vsakem koraku, veliko tega je bilo postorjenega. Na kaj pa ste, gospod Mirko, najbolj ponosni? Vsekakor sem zelo ponosen na to, da smo ob vseh teh investicijah, ob vseh tem razvoju, ki se je zgodil v teh letih, mi je zelo pomembno to, da smo ostali v kraju med seboj zelo dobro povezani. Torej ta sloga, ki je v slovenskem prostoru izredno v deficitu, se mi zdi v našem primeru, v naši občini ena velika prednost, predvsem pa ena pridobitev, ki ni primerjave. Če si česa tudi za prihodnost želim, je vsekakor to. Kaj nam pomagajo vse investicije, kaj nam pomaga vsa urejena infrastruktura, če bi ljudje med seboj bili zaradi tega ali drugega sprti. In tukaj je tisti najpomembnejši moment našega družbenega delovanja, ker se mi zdi, da moramo vpeti vse sile, da do tega nikoli ne bi prišlo. Verjetno bom rekla prav, če rečem, Tomaževčani vas imajo radi, ne? Verjetno je to tudi dokaz za to, da nimate v tem trenutku nobenega protikandidata, ne? Nihče torej ni, ne morem sedaj reči, da ne upa, ne? Ampak vas cenijo, ne, v tej meri. Vsekakor verjamem v tisto misel, da je ta odločitev, da sem ostal praktično edini kandidat, znak spoštovanja do mene kot osebnost. Res sem hvaležen za to veliko dejanje, ki so ga občani izkazali. Jaz verjamem, da je med nami pri Svetem Tomažu veliko posameznikov, ki bi bili sposobni peljati to funkcijo. Glejte, vse se da v življenju naučiti, tudi to, ampak verjamem, da iz nekega spoštovanja glede na vse dosežene rezultate, so pač mogoče sprejeli to odločitev, da v tekmo z menoj ne gredo in hvaležen sem. Res sem iskreno hvaležen za to. Odigral bom to novo 4-letno obdobje tako kot do sedaj, profesionalno in ljudsko, potem pa, kot sem že večkrat omenil, se umikam in dajem možnost, da se še kdo v našem kraju izpostavi in naredi kaj novega, mogoče še boljšega, kot sem uspel jaz v teh 20 letih. No, niste povedali, dobro povedali ste, da vam seveda laska to, ne, da vas imajo ljudje radi, da vas podpirajo na vseh koncih in krajih, ampak niste povedali, na kaj ste najbolj ponosni, ne, recimo v teh 16 letih, na kakšen dosežek, verjetno pravzaprav je vse, ne? Vsaka stvar, ki je bila v občini narejena, zadovoljstvo. Poglejte, danes, če bi omenjal samo komunalno infrastrukturo, bi bilo premalo. Pa čeprav vemo, da je za občino Sveti Tomaž to pravzaprav največji preskok v razvoju. Leta 2006, ko smo nastali občina, smo imeli tistih nekaj kilometrov asfalta, vse ostalo v zelo slabem stanju. Tukaj smo naredili tisto, kar so pravzaprav ljudje pričakovali. In zaradi tega je tudi bil ta rezultat, gremo na svoje, tako velik in pa tako pozitiven. Da pa sem nekako res srečen nad vsemi temi drugimi zadevami, pa vsekakor moramo omeniti
tudi javne infrastrukture, kot so naš vrtec, imamo novi vrtec. Potem pripeljali smo k Svetemu Tomažu medgeneracijski center, se pravi dom za naše starejše. To je bila moja velika želja. Namreč mene je vedno srce bolelo, ko smo odhajali ob božično-novoletnih praznikih na obiske našim domskim oskrbovancem v Ormož, Muretince, na Ptuj, na Hrvaško. Glejte, kako žalostne zgodbe so to, ko naš občan mora končati tisto življenjsko obdobje nekje daleč stran od svojega doma. Če danes pogledate pri Svetem Tomažu, naši starostniki, ki končajo tam svojo pot, v vsakem trenutku vidijo pogled na lep Sveti Tomaž. Zelo malo korakov je potrebno, da pridejo v purgo, kot ji radi rečemo, da podoživijo tisto svoje življenje, ki so ga živeli. Vidite, to šteje, to se mi zdi izredno pomembno. Drugače pa, kot že rečeno, toliko drugih investicij, ki se je zgodilo, me nekako navdihuje z veseljem. Ne smemo pozabiti urejen kulturni dom. Sveti Tomaž ima čudovit kulturni dom. Jaz verjamem, da ga v Tomažu ne potrebujemo. Ne potrebujemo tistih velikih glej, ker bi imeli dvorane za nekaj milijonov vrednosti. Potrebujemo pa tako lep, ličen kulturni dom, ki odgovarja pravzaprav vsem dogodkom, ki jih tako ali drugače prirejamo. Ne smemo pozabiti na športne dogodke in morda še na kakšne takšne, predvsem pa športne dogodke skupaj z športnimi objekti. Namreč naš športni park je krasen. Tudi v letošnjem letu smo ga obnovili, prenovili tartansko stezo in tako naprej. V glavnem, lahko bi naštevala še nekaj časa, kaj vse smo naredili, vsekakor pa mi je največje veselje v teh zadnjih letih, predvsem mogoče še to zadnje leto, pa sta ti dve veliki investiciji, ki jih sedaj že počasi peljemo k koncu. To pa je rekonstrukcija obstoječe regionalne ceste, ki pelje skozi Sveti Tomaž, in pa obnova našega vodovodnega sistema, kateremu zahvala gre tudi občini Ormož in pa Središču ob Dravi. Se veste, da peljemo skupen projekt in to investicijo, ki ni majhna, ki je tudi za občino Sveti Tomaž vredna skoraj 2 milijona, je pridobitev, ki bi si jo sama občina kot takšna ne mogla privoščiti. Kako pa pri vas v Svetem Tomažu funkcionirajo odločitve, recimo pride neka ideja, kako jo potem obdelate, občinski svet, strokovnjaki, no kako pride do realizacije kakšnega projekta? Vsekakor se vse skupaj rodi pri ideji naših občanov. Te ideje ponavadi dobimo na zboru občanov, ki jih vsako leto organiziramo za vse naše občane. In tisto, kar nekje štrli, kot temu rad rečem, se izpostavlja na teh srečanjih. Drugače pa potem zadevo gre počasi proti občinskemu svetu. Občinska uprava je tista, ki pripravi podlage. Občinski svet pa je tisti, ki odloča, ali v to smer ali ne. Moram reči, da imamo zelo dobro komunikacijo z našimi svetniki, namreč preden se vsedemo v ta auditorij občinskega sveta, se med seboj pogovarjamo, dogovarjamo, predvsem pa pripravljamo vsebine, ki bodo podprte z vseh strani. Meni osebno kot županu je zelo pomembno, da vsi svetniki, vseh 8, ki jih je v občinskem svetu, podpirajo neko zgodbo in da tej zgodbi potem tudi vsi sledimo. Tako je nastal medgeneracijski center, tako je nastal vrtec, tako so športni objekti nastali, tako nastajajo ceste, tako nastajajo vsi veliki projekti, ki jih v občini imamo. In če delaš tako, je res težko, da bi prišlo do kakršnega koli spora in vidim, da je to prava pot in da tej poti je potrebno slediti tudi v prihodnje. Tudi za novo volilno obdobje oziroma novo mandatno obdobje je prav tako 8 kandidatov, kot pravite, v vsakšni volilni enoti po eden. So to novi obrazi ali se tudi ponavljajo kandidati z izkušnjami? Moram reči, da so vsi, ki so bili že do sedaj svetniki občinskega sveta, se podajajo še na to novo pot, se pravi na kandidiranje v tem novem mandatu. Nekaj tudi novih obrazov, vsekakor pa verjamem, da gre za posameznike, ki niso čisto nepoznani, kar se tiče javnega družbenega življenja. Namreč izredno pomembno je, da so to osebnosti, da so to posamezniki in posameznice, ki prisluhnejo temu družbenemu utripu, predvsem pa, ki imajo neke izkušnje. To se mi zdi zelo pomembno, ker brez izkušenj priti v taki, bi rekel, auditorij javnega družbenega življenja, pa je kar težava vse od začetka in glede na kandidate, ki jih imamo, jaz teh težav ne vidim.
Načrtov vam seveda ne manjka, pravzaprav, še eno vprašanje. Deluje v vašem občinskem svetu kakšna opozicija, se kaj prepirate? Kot ste povedali, izgleda, da ne. V 16 letih delovanja naše občine nismo nikoli imeli opozicije, niti pozicije. Vedno sodelujemo konstruktivno in lahko rečem, da v 99% odločajo soglasno o vseh predlogih. No, to je še ena prednost, ne? Male občine, kjer se vsi poznamo in kjer torej vsi delujemo za boljšo prihodnost. Tako da bom kar navezala torej na načrte, verjamem, da vam jih ne manjka, sedaj je priložnost, da jih zaupate občanom in vsem nam, tako da z besedo na dan. Vsekakor je moj osebni načrt v teh letih, ki so pred nami, najprej dokončati to, kar smo začeli. Se pravi, ti dve veliki investiciji sta izredno zahtevni, kot sem že danes povedal, kar se tiče bremena za naš proračun. Zato je uspešno dokončanje teh dveh investicij, se pravi ceste skozi Sveti Tomaž z vso infrastrukturo, ki sem spada, in pa z vodovodom, ki ga tudi v naslednjih mesecih končujemo, zadeva, ki je prioritetna in je potrebno slediti. Srčno si želimo, da bi bil tudi razpisan čimprej razpis evropskih sredstev za nadaljevanje vodovodnega sistema, ki bi ga morali dokončati v fazi 3 skupaj z občino Ormož in pa Središčem ob Dravi. Tudi ta investicija bo zelo visoka, kar se tiče vrednosti. Za Sveti Tomaž bi lahko rekli kot samega skoraj nedostopna. Zato si želim, da bi res bili uspešni in da bi skupaj z vsemi tremi občinami bili uspešni pri tem razpisu. Drugače pa, kot sem že večkrat omenil, moja velika želja je do konca mandata, da v prostor umestimo ta nov poslovno-stanovanjski objekt, ki je trenutno v pripravi dokumentacije. Kot sami veste, izvajalec oziroma investitor te pomembne investicije v Svetem Tomažu je komunalno podjetje Ormož in pogodbeno obvezano, da bi do leta 2026 ta objekt bil že vseljiv. To se pravi, v tem mandatu bi se to zgodilo. In pa druga velika investicija je seveda naša stara šola, o kateri že toliko govorimo. Želim si, da dobi novo podobo za njo. Za ta objekt je že izdelano gradbeno dovoljenje. Trenutno se pripravlja projekt za izvedbo del. Tako da upam, da bo tudi to čimprej tako daleč, da bomo lahko zadevo razpisali, pridobili investitorja in začeli z deli. To sta dve veliki investiciji, ki bosta tudi proračunsko neke vrste kar velik presežek, kar se tiče naših sposobnosti. Namreč ne smemo pozabiti, da je proračun občine Sveti Tomaž težak 1,7 milijona, vse kar je več od tega je prihodek nekih razpisov evropskih ali pa državnih sredstev. Drugače pa seveda, kot sem večkrat že rekel, ne bomo pozabili na komunalno infrastrukturo. Imamo še kar nekaj kanalizacijskih sistemov, ki jih je potrebno dokončati. Sveti Tomaž še vedno nima pokritega kanalizacijskega omrežja v enem delu Svetega Tomaža. Sem spada tudi tisti del na Kostanju, kjer pa še pripravljamo tudi potrebno dokumentacijo za samo izgradnjo. In pa seveda kup drugih odsekov, tudi cestnih, ki jih je potrebno sanirati, rekonstruirati, obnoviti. Marsikatera lokalka je že v zelo slabem stanju, bilo bi jo potrebno preplastiti. Kar se pa tiče vodovoda, da se malenko zvrnem nazaj, veste, po naših vaseh, ne samo ta primarni del, ki smo ga sedaj uredili in je res za naslednjih 30-40 let mir, imamo manjše sekundarne vode, ki so v zelo slabem stanju, stari so tam 40 tudi do 50 let, so defekti pravzaprav tedenski in te vode nekako poskušamo, koliko je le mogoče, hitro zamenjati z novimi. Rešili smo to recimo v Savci, potem v Mali vasi, na Seniku in še kje. V glavnem z teh odsekov je kar veliko in temu moramo slediti. To se pravi, da zaključim, kar dosti sredstev bo potrebno plasirati v to našo ljubo komunalno infrastrukturo, ki je pogoj za kvalitetno bivanje naših družin. No, kaj pa je občini prineslo torej eno tako en center kraja, urejen, dobili oziroma poskrbeli ste za lekarno,
za torej fizioterapijo. Kaj vam je to prineslo, recimo? To so nekako dodane vrednosti, o katerih sem dosti let že razmišljal, sanjal, zadnje leta prosil. In moram reči, da sem zelo vesel, da imamo posluh na strani občine Ormož, predvsem pa javnih zavodov, katerih soustanovitelji smo seveda tudi pri Svetem Tomažu oziroma občina Sveti Tomaž. Tako zdravstveni dom v Ormožu je imel posluh za fizioterapijo, ki sem si jo srčno želel, da jo pripeljemo v naš kraj. Namreč sami veste, čakati na vrstni red, kdaj boš prišel na vrsto ob raznih poškodbah in drugih zdravstvenih težavah, je skoraj nenormalno dolg. No, z našo fizioterapijo pri Svetem Tomažu se ta čas bistveno skrajšuje. In kar je najbolj pomembno tukaj je, med nami je, ni daleč. Lepo je umeščen v prostor centru Svetega Tomaža. Namreč sam sem imel vedno željo, da centra nikoli ne izpraznimo. Čeprav smo naredili veliko javnih objektov izven centra, medgeneracijski center, vrtec, še kaj drugega, vendar le neke osnove bi želeli, da bi imeli tudi v centru. Čeprav je zdravnik in zobozdravnik premeščen v nov medgeneracijski center, pa je vendar le ta prostor, kjer so prej delovali, ponovno napolnjen. In tukaj imamo, kot ste že rekli, fizioterapijo in novo lekarno, ki je tik pred tem, da se za naše občane tudi odpre in jo bodo lahko z veseljem koristili, saj vidim, da se že težko pričakuje, da se to tudi v resnici zgodi. No, kot je na otvoritvi bilo povedano, neka posebna dovoljenja so potrebna, na katera se čaka, da malo morda pojasniva, v čem je pravzaprav problem. Res je, zgodilo se je to, kar nismo pričakovali, namreč zgodile so se volitve, po volitvah nova vlada si je seveda postavila na ministrstvih nove ljudi, zamenjali so se vsi odbori, komisije, da ne rečem do katerega korena v ministrstvi so se kadri spremenili in da se to zopet vse spostavi, da ti mlini začnejo zopet delovati, mine čas. In nažalost prišli smo pač ravno v taki časovni stroj, kjer je potrebno čakati. Obljubljeno imamo, da bi se naj to novembra zgodilo. Jaz srčno upam, da se bo. Tudi kontakt, ki sem ga imel z ministrstvom, tudi sami se zelo dobro zavedajo, da je ta investicija in pa ta pridobitev za Sveti Tomaž izrednega pomena in da bodo naredili vse, kar je v njihovi moči, da bo čim prej prišlo do tega pregleda komisijskega in da se potem lekarna lahko nemudoma odpere. Imate v rokavu še kakšno takšno idejo za oživitev tega centra, razen šole stare, ki bi naj bila obnovljena? Glede, ko bomo umestili v ta prostor obnovljeno šolo, se pravi z novo podobo, sodobnejšo, predvsem pa sama veduta ostane takšna, kot je, glede na to, da je to zaščiten objekt, bo na spodnji strani zgrajen tudi ta večstanovanjsko-poslovni objekt, to sta dve veliki zadeve. Vsekakor pa si želim, da bi preko LAS projektov uspeli tudi z kakšnim projektom glede celostne ureditve centra vaških jeder, kot temu rečemo. Moram reči, da naši delavci v občinski upravi zelo dobro sledijo raznim razpisom, predvsem pa pogojem, da bi se tudi takšna zgodba lahko vnesla. Namreč, poglejte, najlažje je zapraviti oziroma splanirati tisti zagotovljeni vir denarja, ki ga dobimo iz države. Bistveno težje pa si je splanirati nekaj, za kar se je potrebno priboriti, izboriti in potem nadgraditi ta naš proračun, ki je namreč v letošnjem letu, če za intermezzo povem, iz našega 1,600,000 dobrih imamo proračun težek skoraj 3 milijone. Se pravi, nekje je bilo potrebno dobiti nekaj dodatnega vira in to so ti razni razpisi, na katere nismo imuni. V občini delamo na tem, da smo na teh področjih čim bolj aktivni, predvsem pa, da smo vključeni tam, kjer je le mogoče, da dobimo kakšen evropski ali pa državni denar še zraven. 20. novembra torej se bodo občani tudi vaše občine seveda odpravili na volišče, težke naloge ne bodo imeli torej. Kako pravzaprav to poteka? Pridejo in obkrožijo samo tega enega kandidata? Torej, te lokalne volitve, kljub temu, da sem sam kandidat, so zelo pomembne. Namreč na ta dan se volijo tudi občinski svetniki, ki so za moje razumevanje
vrh odločanja. Namreč oni so tisti, ki odločajo o prihodnosti kraja, o vseh pomembnih stvareh, ki se v kraju zgodijo. Zato bi prosil vse občanke in občane, da gredo na volitve, naj jih ne zavede samo en kandidat za župana, češ se je že izvoljen, ampak naj bodo v prepričanju, da je moje delo zelo, zelo povsem odvisno od občinskega sveta in naj obkrožijo v občinskem svetu ljudi, ki jim zaupajo, ki verjamejo v njih, ki imajo neke izkušnje, da bo lažje delati, predvsem pa, da bo še naprej bi rekel, ta duh solidarnosti in pa vzajemnosti, ki je bil do sedaj prisoten tudi v naslednjem mandatu. To je tisto, kar šteje in kar je pravzaprav zapisano nekemu skupnemu uspehu. Hvala lepa, gospod Mirko Cvetko, torej kmalu magister, ne, vas bomo tako nazivali v bodoče. Še enkrat čestitke za vse dosežke, kot župan, ne, ki ste jih dosegli v torej preteklih mandatih. Veliko uspeha torej tudi na novi poti. Sledili vas bomo, kar se bo dalo še ta naslednja leta in upam torej, da se kmalu vidimo potem že na ponovni funkciji, ne. Hvala lepa, da ste prišli danes, da ste nam obrazložili morda za konec še kakšen stavek, ki ga namenjate svojim občanom tik pred zdajci. Povedali ste že, ne, povabili ste na volitve, ampak verjamem, da imate še kaj lepega za povedati za konec. Vsekakor želim našim občankam in občanom izreči najprej zahvalo za ves ta čas, ki se je odvil v teh 16 letih, za lepo, tvorno, dobro sodelovanje. To se mi zdi, da je tisto, kar šteje, kar se mi zdi za mene in pa verjamem, da tudi za vas, spoštovane občanke in občani, največ in najbolj šteje. To enako si želim tudi v prihodnje. Karkoli bomo počeli, pa smo veliko slišali, kaj bomo počeli, naj bo v duhu vaših pričakovanj in vaših želja. Z temi željami vas lepo pozdravljam. Tako, spoštovane gledalke in gledalci, Mirko Cvetko, župan občine Sveti Tomaž je bil z nami in kmalu tudi ponovni župan. Kakorkoli, vse dobro vam želimo, pa se vidimo znova prihodnji ponedeljek z novim gostom. Srečno do takrat.